Pozdravljeni. Nahajamo se v novem reanimacijskem prostoru v kirurškem urgentnem bloku Univerzitetnega kliničnega centra v Ljubljani. Ta prostor smo naredili za namen epidemije. Namreč vse poškodovance, ki jih je približno 300 do 400 na leto, obravnavamo, kot da bi bili COVID pozitivni. Sreč niso. Vendar kljub temu vsi ti poškodovanci potrebujejo zdravljenje v enotah intenzivne medicine in COVID je pa odžaril mnoga mesta v teh enotah in imamo včasih resne težave, kam kakšnega od teh mladih poškodovancev dati. Drug problem pri tistih, ki imajo smolo in se poškodujejo, ko so okuženi s COVID-om, se pa seveda stvari močno zapletejo in je izid zdravljenja zelo negotov. Zato je moje priporočilo in nasvet, cepite se. Edino na ta način bomo to COVID-no grozo uspeli prekiniti.